Uglavnom, to da vam posredi, da se ve točno na tem mestu, na tem mestu, evo ga, točno tukile, imam lukno v glavi, lukenco. Kad sem bil otrok, sem se na okan, tako da se vidi, klene točno noter, sem se na okan udaril, dvignil sem glavo gor in sem se udaril in mi je lukna nastala v glavi, ne. In zaradi te lukne me ne morajo klonirati, ne morajo me ubiti pa klonirati, ker me država hoče ubiti. Celo ponujali so nekim krogom po Ljubljani, infiltratorjem, dar, da se me ubije, 20 milijonov evrov, zaradi mojih objav proti njim, ker so resnične in ker sem žrtel mikrovalovne tehnologije, voice to skull tehnologije, remote neural monitoringa, že 45 mesecev, mučen na vse možne načine, preklopljen imajo svoj masonsko-vojaški računalnik, na men moj auditory cortex in ogromno enih informacij iz njega zvlečem. Neki so jih tudi najbrž dal noter namerno, da bi mogoče jaz komislil, da je to res, pa da bi objavilo take stvari na osnovi, katerega bi delal norca in bi se mi ljudje smejali. Ne glede na vse, računalnik je na men preklopljen. V namen psihoterorija, ali namen tega, da se me ugroz do te mere, da se me ubije, kakorkoli sploh nima veze. Dejansko stanje je to, da sem žrtev psihoterorija slovenske policije, protiteroristične enote, specialne, elitnih rogov in tako naprej, že 45 mesecev. Na začetku je bil direkt conversation voice to skull, kar se tudi zdaj še dogaja, v namen psihoterorija, mentalnega izpiranja, brainwashing, verbalnega izpiranja, da bi živel v iluziji in na robe si predstavljal in mislil stvari, na osnovi katerih bi te potem diskreditiral z močjo farmacije in psihiatrije, se pravi državnih inštitucij, v nekega norca, ki tam kar nekaj govori in objavlja. V glavnem dokumente dejanske o zlorabi teh tehnologij nad zaporniki v Guantanamu imam objavljene tudi v svoji posesti na tem aparatu, s katerim se snemam Honor 20, katerega sem dvignil pri Telemahu. In tako naprej. Tako da porezano imam nogo, desen gležen, kjer sem imel poškodbo, kjer so mi tudi 2.11 ustavili smart dust hitačijo najbrž noter, da privlačam nanopartikle iz zraka, na osnovi katerih se vrši potem človeku slow kill, no touch torture, electronic harassment, pa tudi neke čipovje najbrž so mi v farmaciji potikali po telesu v isti namen. Tako da poznamam vse te zarezice in tako naprej. Pa, ko sem bil otrok, ene 18 let star, 17, sem z enduro neko se vozil po zadnji gumi, pa me malo nagnil na desno stran, pa sem se podprl z nogo, desno, kjer mi odnesel, sem pretegnil vezi, tako da imam tudi poškodbo meniskusov, ker potem nisem pravilno zdravil, tako da je tudi desen kolen, bolj fuč, kaj ne. Čeprav normalno hodam še zmer, hvala Bogu, se sem mlad in tudi do nedolg nazaj, 2-14 leta, sem še po 8 km s to nogo laufu na dan. Čeprav mi je potem zvečer kar dosta tekla zaradi tega. Ampak sem se trudil, potem malo pumpaš nazaj, zategneš pa pumpaš pa dviguješ gor, tako da potegneš vodo in da izčrpaš vodo ven iz kolena. In sem lahko polno, normalno drug dan spet hodil in uporabljal nogo in tako naprej, da ni bila natečena. V glavnem, te stvari beležam zaradi tega, ker se ljudem po Sloveniji super ga imam teme. A ne dam se, da se ve, stare, ker se jih ne da več nikjer dobiti. Ljudem slikajo superge, da ko te ubijejo in nastavijo tvoj klon, da imajo že pripravljene obleke za te, ki najbrž šlok spusti mrtvi tist švic,
smrtonosni, preden te ubijajo te specialna enota protiteroristična, kar počnejo. Definitivno ogromno nekih fantov po Ljubljani so pobilo, čemer tudi razlagam. Sam sem bil žrtev, tarča sem še zmer, žrtev sem še zmer. Vsi v sodelovanju to počnejo, satanistični svet, pod Rimo katoliško cerkvijo, iluminati, masoni, po njihovimi cionističnimi diktati, bodi si v resuskovalne namene, bodi si v depopulacijske namene, ljudi se ubija, muč, tudi ženske se prisiljuje na seksualne usluge v, glede, v seksualne usluge za ceno življenj njene recimo družine, ne? Policije ni da pomaga, policija sodeluje z morilci, kar tudi pokazuje Andrej Bajžel primer, kjer je Lidija Giuliati išče pravico za svojega umorjenega otroka, jasno umorjenega, od istih ne pridi pravo, definitivno. In mnogi drugi po Sloveniji in tudi Dragičević primer v Republici Srpski in tako naprej se jasno vidi, da oblasti ne obstajajo. Tole outlaws, zakona več ni, ljudje smo prepuščeni na milost in nemilost sami sebi. In kot taki se bomo mogli zorganizirati proti tem ne pridi pravom, ali nas pa več ne bo. Preplavil bojo kloni, človeštvo, istomišljeniki, njihovi, ker kloni so potem artificial intelligence in kot taki so brezdušni in bojo naredili marsikej za tisti denar, ki se jim ponudi za preživetje v tej revščini, v kateri se nahajamo in tako naprej. In tudi programirani so v tej smeri, da počnejo vse možne grozote, ucenjeni na življenje svojih družin, da počnejo vse možne grozote in tako naprej. Kradejo se otrok za pedofilo, kradejo pedofilijo, kradejo se otrok za adrenokrom drogo, ki jo elitneži uporabljajo in kraljeve družine. Predvsem na žalost bosanski otroc, ker imamo eno najstarejših genetik očuvanih in se proizvede zelo dober adrenokrom iz nje. Zato se otroke zamenja v porodnišnicah za klone, najbrž tudi v vrtcih in tako naprej. Tako da bodite pozorni, previdni. Vsako potankost na otroku poslikite, čeprav otrok je otrok, klon je klon. Isti je, zato jaz slikam zdaj te stvari, da jih objavim. V primeru, da se mi karkoli zgodi, da me ubijajo te psihopati, ker pač to počnejo že 45 mesecev, preživel sem ogromno enih atentatov, dejansko preživel atentatov. In na menom atentatov bil sem že v avtih, kateri bi me mogel odpeljati v smrt. Pa sem dojel zadnje momente, zaradi tega, ker sem že toliko preživel z njimi. In vem, da mi je življenje skozi na ucenjeno od države, od obeh držav matičnih, v bistvu Republike Srpske in Slovenije. Tako da gre za več namenov, gre za maščevanje še od vojne, gre za cionistične želje, da dobijo v roke moje srce, kater je nekaj posebnega in hoče nares raziskave na njemu, kar se tudi zasledil skozi svoj auditori korteks od pogovorov teh mučiteljev, ki delajo na meni in cionistov, ki se tudi včasih preklapljajo v moj auditori korteks s tehnologijo Voice to Skull in jim dajejo diktate. Juh, co sem jedel domačo in me je večkrat zašvical, ki jim dajo diktate, kaj da se počne z mano in kako in kdaj in tako naprej. Ker za kar jim tudi plačujejo temu Murder for Profit klubu in ostalim morilcem v teh namenih zoper mene. No. Nedžad Lovič, žrtvo brain hacking, mind control, remote neural monitoring, voice to skull, cyberstalking, chemical attacks, microwave weapon attack, ELF, EMF weapon attack, slow kill, no touch torture, 45 mesto, 24/7, konec. Lep pozdrav.